Spoštovani obiskovalci, dragi starši, profesori, dijaki, naši zvesti prijatelji, vsi ljubitelji glasbe. Dober večer in lepo pozdravljeni na prav posebnem koncertu.
Veseli me, da vas lahko pozdravimo na praznovanju 20. obletnice našega šolskega orkestra. Številne velike zgodbe se veliko krat začnejo po naključju. Tako se je začela tudi zgodba drug orkestra. Na srečanju gimnazijcev pod nazivom Spring Festival iz večjih držav spomladi leta 2002 je bila ena izmed delavnic glasbeno ustvarjanje pod vodstvom Nikolaja Sajka, takrat še dijaka druge gimnazije Maribor. Delavnica je odlično uspela in takratni ravnatelj Ivan Lorenčič je Nikolaju predlagal, da v prihodnjem šolskem letu organizira orkester, ki ga šola ni imela. Rosno mladi Nikolaj je sprejel izziv in v šolskem letu 2002-2003 začel voditi orkester. Prvi letni koncert marca 2003 je doživel bučen aplavz in tako se je začela zgodba drug orkestra, ki smo ga potem poimenovali drug orkester. Drug orkester, ki je rasel in se razvijal, uspešno nadaljuje pot začeto pred dvema desetletjama. Na oder vabim Nikolaja Sajka, ustanovitelja našega orkestra.
nervozni in napeti skladbi ste gotovo na trnih, kaj vse vas še čaka na koncertu. Pride nadaljujemo z zanimivimi zgodbami o našem orkestru, vam bova bolje predstavila trenutnega dirigenta drug orkestra, ki vedno ve, kako med gledalci doseči tisto pravo razpoloženje. Miha Petkovšek je pričel sodelovanje z drug orkestrom leta 2018. Kot se sam spominja, se je sodelovanje zgodilo dokaj nepričakovano. Nikolaj ga je nekega avgustovskega dne vprašal, če bi bil pripravljen prevzeti vodenje orkestra. In Miha je vzhičen potrdil sodelovanje, saj takšnega orkestra s kitarami in harmoniko še ni vodil. Skladba In the Mood in dirigent drug orkestra Miha Petkovšek. Thank you.
orkestra je leta 2015 prevzel Aleksander Čonč, takrat nadobudni študent kompozicije, danes pa vodja pihalnega orkestra kulturno-umetniškega društva Pošta Maribor in dirigent edinstvene zasedbe Brass Band Slovenija. Aleksander je vodenju orkestra prinesel nov veter. Svojo košato frizuro je vihtil dirigentsko paličico v vlastnih, skoraj simfoničnih aranžmajih filmske glasbe, muzikalov, risank in jazz standardov. Nepozabno je bilo tudi gostovanje orkestra v Ohridu. Z Nikolajem sta orkester vodila 4 leta, kakšen koncert pa samo eden od dvojice dirigentov. Aleksander Čonč kot dirigent in aranžer skladbe Cartoon Network. Thank you.
Peljal orkester proti simfoničnemu zvoku, so Nikolajevi aranžmaji po stilu bolj rockerski, jazzy, funky. Je pa seveda bilo slišati tudi veliko odlomkov iz muzikla in filmske glasbe. Nikolaj Salka v 20 letih našemu orkestru zapustil mnogo aranžmajev, število je skoraj 3 mestna. Naslednjo skladbo je orkester prvič izvajal na večeru filmske glasbe leta 2015, gre pa za predelavo predelave. Me prav zanima, koliko originalne glasbe Johna Williamsa je še zaslišati. Thank you.
Skladbo Bohemian Rhapsody je orkester izvedel ob slavnostnem praznovanju 60. obletnice druge gimnazije Maribor v dvorani Tabor. Anekdota, ki je prav iz tistega večera, ima rahlo grenak priokus, saj se je ob otvoritveni skladbi Barcelona solistu, zboru in orkestru pripetila manjša nevšečnost. Namreč kmalo po prvih taktih skladbe je dirigent Nikolaj Sajko ugotovil, da je klavinova oglašena za približno četrt tona više od celotnega orkestra. Žalostnih obrazov nastopajočih dirigent ne bo nikoli pozabil. Ali mudoma so klavinovo povrnili v prvotno uglasitev in že naslednja skladba, imenitna Bohemian Rhapsody, je prevzela vse v dvorani. Thank you.
šolo, na kitari je odigral doktor medicine Tomislav Šarinac iz prve generacije orkestra. Vaj intenzivno pripravlja na tradicionalnih vikend pripravah Kena Pokorja. Anekdota iz prvih intenzivnih priprav šolskem letu 2003-2004. Dirigenta Nikolaja je stala vsaj pospešenega srčnega utripa. Kot pravi dirigent, ura je okoli 3.45 zjutraj. Premudi me polglasno govorjenje in hihitanje na hodniku pred mojo sobo. Čez nekaj sekund se vrata sobe odprejo in BUM! Fortissimo udarec počinili zaveže v noč. Na to absolutna tišina, kot da se ni zgodilo nič. In vsi mirno spijo naprej. Povsem normalno. V 20 letih intenzivnih vsakoletnih priprav in mnogih vaj se pripetijo prav nenavadne stvari. Včasih se nam pridružijo tudi malce posebni nepovabljeni gosti, kot gospa, ki se je nekega večera pojavila v hotelu Tisa na Pokorju in dirigentoma predstavila pohorsko maniro obnašanja. Seveda v podrobnostih poprašajte Nikola ali Aleksandra po koncertu. Zdaj bi jih raje zamolčali. Dodam na tole izjavo glede intenzivnih vaj. Odkar sem jaz tukaj 5 let, se na intenzivnih vajah dela, ne pa pomočuje. Ne? Zato te vete, da... Thank you.
predstavljam še zadnjo pevsko točko, tega če pevsko, se razkrbi. Ne boste verili, to je danes tukaj. The one and only, the legend, the star, welcome to the stage, the Elton John! Time.
Hvala in retorno. Danes je stolcelo preživljivo. Sedaj pa sledi vrhunec večera. Preverili bomo, ali dirigenti samo veliko govorijo, poskakujejo, zamahujejo, pametujejo o igranju glasbe ali morda celo sami obvladujejo inštrumente. Tako, virtuozno. Leta igranja v drugem orkestru mladega glasbenika izpostavijo številnim žanrom, tehnikam in obdobjem glasbe. Naslednji preplet skladb poskuša dokazati, da lahko povsem različna obdobja in spekter glasbenih žanrov deluje skupaj kot neka zaokrožena celota. Drugi orkester se bo tokrat preizkusil v zelo nenavadni situaciji. Dirigente, ki so skozi leta obogatili naše glasbeno znanje in poskrbeli, da pri Dunaju nismo nikoli stradali, bomo predstavili še v luči solistov, saj so vsi tudi odlični instrumentalisti.
Vsem našim glasbenikom, dijakom, mentorjem, dirigentom. In tudi tokrat hvala naši tehniki Amfiteatra druge gimnazije Maribor.
Hvala tudi vam, spoštovani gostje, dragi starši, profesori, dijaki in naši zvesti prijatelji, da nas z aplavzom bodrite in spodbujate pri našem ustvarjalnem delu. Glasba, ki nas pelje v naš notranji svet, v svet duše in duha, je tista, ki povezuje in preprosto obstaja, obstane skozi čas. Ko potujemo z glasbo, je življenje lepše in bogatejše. Zato naj nas nocojšnji večer prežet z izvirnostjo, čutnostjo in ustvarjalnim navdihom pospremi tudi v jutrišnji dan novih priložnosti. Poslušajte melodijo vse do naslednjega leta, ko vas znova vabimo, da prisluhnete našim.
smo slišali solista Tadeja Turiča, prav tako doktor medicine, ki je pripadal prvi generaciji orkestra. Zmeraj bolj sem prepričan, da je kreativnost ena temeljnih človekovih potreb. Času dostopa do neskončnega oceana informacij in umetne inteligence, ki zna pisati eseje in skladati v stilu Mozarta, se mi zdi kar ogrožena. Vsa tehnologija sicer nastopajočemu na odru, ki igra na analogni instrument, pomaga bore malo. Je precej gol, pomagajo mu njegove glasbene sposobnosti in zaupanje kolegov. Prav zaradi zaupanja, interakcije med člani in energije, ki se razvije, je igranje v orkestru čudovita izkušnja. Je zapisal v koncertnem listu naš ustanovni vodja, dragi Nikolaj Sajko, ki je z orkestrom že 20 let. Nikolaj, prosim, pridruži se nam na odru. Jubilejnih 20 let, številne generacije mladih, mnogih danes tudi velikih glasbenikov, bodo zavedno zgodba o navdihu, pogumu, prijateljstvih in potovanjih čez obzorja. Za izjemnih 20 let čudovitih trenutkov, nepozabnih doživetij, mojstrskih aranžmajev in neskončnih ur kiljenja ter vaj z našim orkestrom, iskrena hvala in globok priklon. Ну что, просто, конечно.